pred parimi leti sem bila izredno navdušena nad Fordovim kombijem, tistim ta prvim turnejo customom, ki so ga dobila na test, šli smo na Cars & Coffee, videli ogromno enih hudih avtov, ampak danes pa še malo bolj ekstra navdušena nad tole različico. Temu se že nadalje čuti, da lih ima bolj robustni in itak je logično, kaj tu je s paketom Active. Zdaj, kaj pa točno skriva ta paket, pa lih malo kasneje. Sprednji del je res tako robustni in mi je najbolj všeč, kaj zadnji del kombija že težko naredi je kaj drugače. Ima Big Xenonske žaromete z LED dnevnimi lučmi, taka posebna maska, kaj ima bolj Active, se pravi prav za ta tip opreme. Spodaj podaljški, sprednji lip. Pa še sivo hiše okrog mreže. Od strani bomo začeli čist pri vrhu, kjer najdemo srebrne strešne nosilce, potem ogledala so pri tem paketu oblečena v črno barvo in pa tale stopnička, kakor malo spominja na kakšnega rangerja, ki je v bistvu zalažil vstop noter, ker je tudi pri kombiju kar visok zastopet. Potem pri tem paketu dobimo tudi posebna Active platišča, ki so obuta v malo bolj take zmogljive gume, tudi za kakšen slabši teren. Je pa res, da je tale kombi še zmer gnan samo na spreden par koles, tako da na Triglav lih ne bote mogli splezati z njim. Je pa možnost, da dokupite tudi mehansko zaporo diferenciala. Ta pa vam pomaga včasih tudi iz kakšne malo bolj spolske situacije. Zadnji del pa tako, kot sem že prej rekel, brez kakšnih večjih sprememb. Spodnji del je tako lep kontrastne barve, kot vse ostali dodatki pri Active oprem. Zavesce ti pomagajo pri blatu, da nameče lih po celom avtu, pa ima tudi zadnja kamera, kar pri taki velikost skor da rabiš. Tele obrobe se nadaljujejo praktično po celi strani, je pa na zadnji osi še ena posebnost. Če želite, lahko doplačete tudi za zračno vzmetenje, je pa res, da ni na voljo v vseh kombinacijah, tako da temu ceniku mečken preverite, kaj lahko pa kaj ne. Ok, zdaj pri kombih je tako, pa navad pričakuješ, da niso lih neki dobro dodelani do nekišnjih dobrih materijalov, ampak v temu je pa proti pričakovanju oziroma se res dobro počutiš v njem in je fajn sedeti. Najprej sedeži. Sedeži so iz delnega usnja pa iz tekstila, ampak večinski del je res iz usna. Lih tisto, kar je pa ponovati fajn, da je iz tekstila, tukaj je se prav tale hrbtni del, pa kjer je v bistvu ritno, ker pač v poletnih mesecih pride ful vroče in se pač na usnu skuhaš. Pri kombi je res ful dober tale visok sedalni položaj, ki se pač tak sproščen, za dolge relacije je popoln. Tale v bistvu tale del armaturni je tako malo dvihnen, tudi multimedijski zaslon, lih z tega vidika je fajn, da v bistvu, ko gledaš na cesto, da imaš v bistvu nekako isti smer oči in to so pri Fordu tudi zasnovali, da v bistvu je na takmu položaju, kamar ti največkrat pogledaš. Tale del je za klimatsko napravo, ima tudi gretje sedežev, hitro odmrzavanje stekla, se pravi za zdaj oziroma zdaj, ko prihajajo ti dnevi mrzli, hladni, ko bo začeli zmrzavati vse popolno. Ročica 6-stopenskega samodejnega menjalnika, taka robustna, kot se pač za kombi spodob, ker če bi imel tisto tamičko ali pa karkoli taha, temu pač ne paše. Pri volanu je pa tako, da kišnih večjih sprememb ni še zmer je ta ključen za upravljanje radarskega tempomata, ostalih funkcij, kombinacija digitalnega pa analognega zaslona, pol pa kar je pri kombiju, mislim, da je tudi najbolj pomembno, odlagalne površine, lahko jih pač preštejem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pa še na drugi stran, pa še zadnji pač pa vsudca in to pri kombiju res šteje. Pa pri tile opremi Active so res poskrbeli za voznika in so voznika, kot sem že prej omenil, sprednja sedeža sta ogrevana, voznikov je tudi električno nastavljiv v vse smeri, tako da je malo luksuza. V zadnjem delu te škatle imamo pa prostora na pretek, tukaj se pa res lahko zmišljujete, kaj bote noter dal, koliko ljudi bote noter dal, tukaj imamo 6 samostojnih sedežev, ki so premični, pomični, odstranljivi. Tako da konfiguracije malo morje. Tukaj imamo še eno cono za nadzor klime, ogromno enih zračnikov po strehi, pa tudi zvočnikov. Na obeh zadnjih vratih so tudi poleg zatemnenih stekel še tele sončne zavesce, ki jih lahko potegnete gor. In tukaj imamo še 2 priklopa za USB, tako da tudi zadnji potniki lahko malo polnejo telefone. Drugač pa nasploh prostora za glavo, prostora za noge, pa seveda odlični materiali, lih tako imamo delno usnje po večini in pa malo blaga na sredini, ker je to oblazinjeno tudi res značilno samo za ta Active paket. Ok, pri prtlažniku je pa tak, zdaj je pač konfiguracija 6 sedežev in pač tukaj še zmeri ostane kar dost placa, če daste pa zadnje 3 ven, imate pa še malo več, pa še ena stvar, tale je sicer ta kratka dolžina oziroma osnovna, lahko pa dokupite še dalje med osnovna razdalja. Za konec je pa čas, da se posvetimo še malo vožnji, kar je pravzaprav tudi glavna stvar kombija, ker s kombi se ponovat prejadra ogromne razdalje tudi po enem kosu,
ali pa se ga pač uporablja za tovorjenje kakšnih stvari v tem primeru, pač se gre lahko tudi na kakšen daljši dopust, pa rabite tudi malo več prostora, tukaj ga pač ne bo zmanjkal. Zdaj, Fordov kombi, že takrat sva rekla, da se pele zelo udobno, da je tudi sam sedalni položaj pripomore k temu, da se voznik, sovoznik, v bistvu vsi v tem kombiju zelo dobro počutijo, tudi grbine zelo lepo premaguje in nasploh tudi na avtocesti je men feeling odličen. Pa seveda mi je všeč tudi preglednost, ogromne steklene površine, ogromna stranska ogledala, pa seveda tudi parkirna kamera, tako da poskrbijo za varnost, za udobje in nasploh ni bav voziti en tak velik kombi. Še ena stvar, recimo, ko imaš ti avtomatski menjalnik, ne, ful prav pride tele sredinski naslovni za roke, da si pač še brez počit, a že tak ne rabiš veliko delati, ne, pač praktično nič, ne, ampak če imaš pa še tu, priješ pa na cilj res počit. Res je, pa evo, zdaj, kaj si rekel, avtomatski menjalnik, to se meni zdi en pač res fajn dodatek v kombiju, zato ker enostavno ne rabite misliti na prestave, ne rabite misliti na prestavljanje, ta kombi ni zadeva, v katerem vi rabite ročni menjalnik, zato ker bi s tem polmečkem bolj uživali v vožnji. Tukaj dejansko bolj prav pride avtomatski menjalnik in imate pač zraven še dodatno mero udobja. Nič nisa povedala o motorju, v štijo menu. Tourneo Custom ima zelo preprosto izbira, 2-litrski dizelski agregat. Ročni menjalnik je možen tudi kot blagi hibrid, se pravi MHEV, tale, ki je pa avtomatik, je pa pač navaden. In še ena zanimivost, tale je najmočnejši, ima 136 kW, 185 konjskih moči in pride do izraza. Ja, to se kar dobro čuti tudi pri pospeševanju na avtocesti, pri prehitevanju, pa nasploh se zelo hitro premakne. Dobre so tudi zavore, kar je pač zelo pomembno pri taki veliki masi, da se zadeva tudi dobro ustav. To je za pohvaliti, pa seveda zraven tega potem vsi asistenčni sistemi, tako kot so že prej omenila radarski tempomat, zelo dobro došla zadeva. Jaz bi si mogoče želel samo še funkcijo stop and go, se pravi, da bi delal tudi po 30 km na uro, ampak ok, to pride z naslednjim, ki bodo mogoče še malo bolj posodobilo vse skupaj. Drugač pa seveda tudi sprednji nadzor prometa, lane assist, pa mrtvi kot, pa vse te zadeve, ki v takem velikem kombi v bistvu pridejo zelo prav. Pa še dva vozna profila, ne? Tako, eko pa normal, v eko se vse skupaj malo umiri, tudi odzivnost stopalke za plin je malo bolj taka umirjena, pa menjalnik prej prestavlja v više prestave in nasploh pač skrbi, da je poraba malo nižja. Zdaj, poraba pri takem kombiju, da se ga voziti tudi okrog 8 litrov, je pa seveda vse odvisno, kaj se dogaja za prvo klopjo. Se pravi, koliko imate kombi naložen, kakšne relacije se bote vozili, koliko hitro se bote vozili, ampak načeloma se meni zdi tole kar super. Pa sej, za taka velikost avta teža ne moraš pričakovati, da bojemo pa kombi 4 litre porabe, pač ni variante. Pa še ne vem, tako čisto pravic povej. Dele vozni profili pri kombijo bi jih ti sploh jemil, mislim tak. Ne, meni je načeloma čisto vseeno, zato ker vse skupaj funkcionira super in praktično sploh, dokler nisva opazvala, kjeri gumbi so tukaj na voljo, praktično nisva iskala tega. Jaz bi še zmeri rekel, da pač tisto puste tistim performance avtom, ki pač ostali avti, pa ne vem, pač izbiro med normal, leko pa sport, že tako v navadnih, ne vem, recimo Fiesta Titanium ali pa Focus, pač nekajšne hude razlike v tistih profilih. Tako je, ja, zato ker nobeno teh nima v bistvu prilagodljivih blažilcev, tako da glavne razlike se opazijo pol samo na volanu pa na odzivnosti stopalke za plin, to je pa to. No, za konc grejo pa samo še čez opcije, ki so na voljo pri tem turneju poleg Active paketa. Dejansko je kar dost začetna oziroma vstopna je trend, pol se nadaljuje Titanium, nadgradnje Titaniuma je Titanium X, Active pa še Sport. Pa še ena, ki je v bistvu ni na seznamu in ni uradna, ampak je pa predelava M-Sport. Tista je bila po moje tudi huda, ampak se mi zdi, da je tale kar zmagovalna še zmer pri men. Glede sodobnih stvari, se pravi elektrifikacije, pa tudi prihaja nekaj zadev pri temle kombiju. Ja, in pri Transitu in Tourneo bosta v prihodnosti, oziroma mislim, da je že kar malo na voljo kot priključni hibrid, se pravi PHEV je pa tak obljubljaj oziroma nekak zasnova celega kombija je taka, da je prvotno električen, pol ima pa range extender, se pravi, kak je to podaljševalnik. Podaljševalnik dosega v bistvu, ja, se pravi litrski EcoBoost motor, ki ne bo služil kot
pogonski sklop, ja, ampak kot sklop, ki je v bistvu dodatek, ki proizvaja elektriko, tako, kot generator praktično. Ja, ja, in mene zanima, kako bo tisto deloval, kako bo to realno izvedljivo. Delali so študija v Angliji z 20 tranziti od pošte njihove in meni da je bilo kar uspešno, tako da ko mi čakam, da prije še k nam. Ja, da še kaj tazga probava. To je to za enkrat, se vidimo v naslednjem vlogu, pa fajn bote.